Bodi to, kar si, ne to, kar okolica pričakuje od tebe. V oddaji Klepet ob kavi si to upamo. Hvaležno pozdravljeni, danes boste v oddaji Klepet ob kavi slišali zanimivo zgodbo o tem, kako se ti lahko spremeni v življenje v trenutku. In tudi zgodba je navdihujoča, govori pa tudi o tem, kako je na pomoč stopil zanimiv zdravnik, pravzaprav zobozdravnik. Gospod Teodor, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Pri svojih 59 letih ste doživel infarkt. Niste ga glih planirali, ne? Ne, to nikoli ne planirali. Ja, tega ne planirali. Kako se je pravzaprav zgodilo, ste razmišljali, čemu ste prepisovali, da se je to pravzaprav sploh zgodilo? Mislite infarkt ali... Infarkt, ja. Pregoretost, zgaranost in močni pritiski v okolju oziroma na pozicije, ki sem jih in dela, ki sem jih opravljal. Ko to rezultira, je seveda se marsikaj zgodi, telo reče preprosto, dragi moj fant, zdaj pa je dovolj, ne. In ni prijetno, seveda, ne. In takrat telo te ustavi in to se je tudi zgodilo. Ne. Domači so se zagotovo zelo ustrašili, ampak če greva naprej, po samem infarktu, verjetno posledice so bile vidne, so se poznale. Ja, posledice se poznajo, zato ker po vsakem infarktu imate zmanjšano kapaciteto, srčno kapaciteto in to se normalno pozna. Predvsem pa je srčni infarkt tak šok za telo, ne, da si kdor ga ni doživel, ne more predstavljati. Ne. Veste, to je tak, da vas potem nekaj časa na dotik koža boli in na nogi, kjerkoli. Ja. To je strašen šok za telo in če to preživiš. Ne. Potem si predvsej na varni strani, ker znaš v prihodnosti prepoznavati simptome, ki se pa dosti prej pojavljajo, kot je potenje po noči, slaba spečnost in tako dalje in se znaš zavarovati. Tako da, ko enkrat doživiš infarkt in ga preživiš, potem si na varni strani, ker simptome prepoznavaš. Ne. So pa seveda hude stvari, posledično s temi pa seveda ne računaš in prihajajo kot kak ne rečem, tega slabo darilo. Pri meni je bila to paradentoza. Ne? Pri meni je bila to paradentoza nekega jutra, to je bilo približno mesec dni, 3 tedne po infarktu, ko sem že z to, bi rekel, zdravniško kuro in vse te stvari v toplicah dal skozi. Neko jutro si umivam zobe in je začela teč kri. In potem kar en zob sem vzel ven. Ne? A kar takoj? Ja. Brutalno. Ne? Čez noč se je zgodilo. In seveda to je lahko posledica, to bo morala naša zdravstvena blagajna začeti o tem razmišljati, da pri infarktaših se lahko paradentoza pojavlja kot posledica infarkta in bo morala začeti tudi upoštevati, ne? Se pravi pomagati ljudem pri financiranju svojih zob. Ne? Tega nimaš, danes mi nismo v tej kategoriji. Vi ste morali za to seveda poskrbeti ja, sami? Seveda, absolutno. Še posebej sem to naredil v tuji državi, mislim, tako da, ker v Sloveniji ne vem, kdo bi mi to tako dobro naredil, pač z ozirom na vedenje, ki ga imam o tem. No in potem sem ugotovil, sem rekel, okay, to je paradentoza, zakaj zdaj narediti, ne? Ker je pa seveda, zdaj, če ste pa še srčni bolnik povrhu, morate vedeti, da je posledica paradentoze lahko tudi vnetje srčne mišice, kar je pa smrtno nevarno. In zdaj pri nekomu, ki je že v srcu oslabljen, je to seveda toliko bolj nevarno, tako da sem ta problem moral rešiti in se pravi, je treba urediti stvari, najti rešitev, katero boš naredil, se pravi, klasične proteze nisem želel. To nisem želel in potem sem pač iskal, ne, in po nekem času sem jaz potem približno po 2 letih naletel na rešitev v časopisu, v zdravju, mislim, da sem videl pač PR-ovski članek o ortoimplantu, se pravi o kliniki doktorja Trampoša in sem se potem na osnovi tistega članka potem odločil, sem kot, no, Olomfor, to pa je za tebe. Ne? Se pravi, imel sem že informacije, da imajo ljudje izjemne probleme za preveč implantatnih v zobeh, da je to povezano s strahotnimi bolečinami, da se to vleče tudi leto in pol. Imam nekaj prijateljev, sem imel, ki so mi te zgodbe pripovedovali, sem rekel, ljubi bok, tega jaz ne bom delal. Ne? Seveda, preveč implantantov v čeljusti je velik problem, zaradi tega, ker so to vendarle tujki in preprečujejo, zmanjšujejo pretok krvi skozi čeljust in v bistvu si na istem. Ne? To ni rešitev. Se pravi, če pa imaš ti zgornjo čeljust pa spodno po 4 implantante, je pa seveda ta prekvaritev tudi zagotovljena in meni se je tako, bom rekel, čisto znanstveno-tehnološkega stališča zdela ta rešitev primerna in dobra. Ne?
Pa kamen se vam je verjetno odvalil od srca. Ja, ja, ne, potem, ja, absolutno, ne, sem rekel, no, to pa, mislim, to je bilo prvo, kar sem rekel, to bi pa jaz smel, ne, to bi pa jaz naredil. In potem sem gledal ta članek in gledam fotografijo doktorja Trampuša, ker zdaj se pa treba odločiti, ne, na čem se pa ne odločim. Greš na internetno stran, ampak vse na koncu to, vse internetne strani so lepe, no, mislim, ja. Menda res, ne, tudi moja je lepa. In, čeprav jaz nisem tako lep. No in potem gledam, sem se pač zagledal v fotografijo doktorja Trampuša, sem rekel, to je pošten in veren človek, jaz mu zaupam. Na osnovi fotografije in potem sem poklical, se dogovoril za pregled in to je to. In to je to. Ja. Odlično. Predvsem se mi zdi, da je nekakor v političnih kampanjah, ja, ne, veliko obljub, ne, ja, na, ja, koncu pa malce manj od tega. Ste tudi sami doživljali, kakšno je bilo vaše? Ja, se, to je pa tisto, kar je nekaj najlepšega v življenju. Moram reči, kljub temu, da pač ta paradentoza ni bila fajn, je pa to, da se mi je zgodilo, redko se zgodi v življenju, to se mi je sam pri avto še zgodilo, ne? Če kupiš Mercedes, ti to zgodi, da je vse tako, kot obljubljajo. In v, in v tem primeru je to, kar je bilo tam zapisano, ne? V tej, da rečem, reklami, ne? Se je to potem tudi dejansko tako zgodilo, se pravi. Brezplačna prva diagnostika in ja, to resnična, resna, to ni ortoimplant, to je resen pregled čeljusti in vsega, postavitev diagnoze, dogovor za tehniko, se pravi, tu je bila odločitev all on four, izvrstna kirurgija, ki je seveda tudi absolutni pogoj in doktor Trampuš je absolutno eden najboljših kirurgov. Mercedes tudi med zobozdravniki. Ja, trije Mercedesi, no, bom rekel, več klas. Okay. Res, res je vrhunski in potem je seveda vrhunska, kot rečeno, kirurgija, ki je tu potrebna, se pravi, potem pa seveda vsa ostala zadeva, se pravi, funkcionalno zlob, protetika in estetika. Odlično. To je zgodba, ki je na koncu pač daje rezultat takega, ki ga imam danes zobe. Mi se počutim z njimi kot se morate širok nasmejati, zdaj, ja, da vidimo to. Ja, z veseljem. Evo, v naši družbi pa je doktor Trampuš osebno. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Kar naprej, dober dan. Zdaj mi morate povedati, če ste prišli z Mercedesom. Ha, jesem. No, evo. To da ne znaje, da mi vozimo Mercedes. No, to je pa, to je pa tisto. Da. Kliniko ste ustvarili koliko časa nazaj? Uf, bilo je to, početci su bili 1993. godine. 8. marta. Ok, torej leta 93 se je torej klinika začela. Kliniko vodite skupaj s svojo ženo, kaj ne da? Da, da, kliniku vodim skupaj sa svojom suprugom i evo, već je to, ima tome dosta vremena. Mm-hmm. Tako nekaj časa tudi preživite celo skupaj, ne? Da. Tako, doktor Trampuš, tudi za vas imamo presenečenje. Obiskali smo vašo kliniko in vaša žena je zaupala nekaj besed o vas. Dajmo si pogledati. Zdenko je prvo čovjek koji jako, jako voli svoju struku. Ima jako puno iskustva, voli svoj posao, uživa u njemu. Evo, mislim da je to nekako najvažnije kad čovjek nešto što voli i radi, onda je apsolutno sve segmente popunio. Njegove edukacije su naravno apsolutno u samom vrhu od, ne znam, Italije, Amerike, Lisabona uopće. Zaista je na visokom nivou. Pacijenti to naravno osjete, takvog jednog čovjeka koji izrače pozitivnom energijom i nekako se na nekom višem nivou poveže s tim ljudima. Takole, evo, lepe besede in hvala, ker ste se oglasili pri nas. V čas nam je. Spreminjate življenje ljudi, ne? Teodor, verjetno bi se strinjali, ne? Na smeh, da ga moraš skrivati, ja, te stvari. Malo globje gre to vse skupaj, ne? Ja, to gre zelo, tu gre v bistvu za ranjeno osebnost, v bistvu. Vi izgubljate samo podobo. Moj poklic, jaz ukvarjam seveda z komunikacijami, vodim tudi dosti sestankov v življenju in to pomembnih. In je to zelo, zelo neprijetna stvar, ker že pri govoru se vidi, da nekaj s tvojimi zumi ni vredo, kaj šele, da se zasmiš, ne. Potem na kosilih in tako dalje zelo težko ješ, ne. Ker to se vse maje, to si je težko predstavljati, kaka groza je in najhujše je seveda ta vpliv na samo podobo, ki ga moraš pa nenehno v sebi reševati in vzdrževati to svojo, bi rekel, človeško dostojanstvo, bom rekel. Doktor Trampuš, ne samo, da živimo v sodobnih časih in da imate moč uporabljati sodobno najnovejšo inovativno tehnologijo,
tudi mi bi vse na instant, vse na hitro. Ponavadi se to pri stvareh, kot so zobje, ostavi, ampak v vaši kliniki pa imate vendarle zoptimizirano časovno tudi to. Pa danas, kad su minute, u stvari sekunde, mjerilo našeg života i promjena u našim životima, naravno da smo morali i struku prilagoditi zahtjevima modernog čovjeka i modernih vremena. Torej, živimo v sodobnem hitrem času in tudi stroka, torej znanost, na tem področju se je morala temu prilagoditi. Tako je. I mi smo danas u stanju napraviti ljudima njihove treće fiksne zube, doduše privremene, ali ipak fiksne, kojima mogu imati neku socijalnu, odličnu komunikaciju već u samo nekoliko sati. Mm-hmm. In danes se to omogoča, da lahko človeku zagotovimo ravno to, da lahko komunicira, da lahko dejansko se vrača v socijalno življenje v zelo, zelo kratkem času. Eto, takva metoda zove se All-on-4. I mi smo u stanju definitivno vratiti čovjeka u realnost, u neku, sa samopouzdanjem, u svega nekoliko sati, u njegovu funkcionalnost. Torej, zgolj v nekaj urah vrnemo človeka v njegovu funkcionalnost in sicer gre za metodo All on Four, torej vse na štirih. Gospod Teodor, jaz sem hvaležna, da se še s temi stvarmi ne rabim ukvarjati, kar se tiče tega, da ne bi imela zob. Seveda. Ampak sicer, koliko vem, ogromno ljudi, ki se odloči za neke posege, so nekaj časa brez zob, ne? Ja. Pa potem dobijo, ne? Tukaj pa v bistvu ste takoj dobili začasne? Ja, to je to, kar je pravkar dr. Trampoš rekel in to, kar tudi sicer obljubljajo v svojih objavah, je res, ne? Se pravi, konkretno v mojem primeru in s pacijenti se jaz tam srečujem v tistem času, ko hodiš in tako dalje, pa tudi sicer več, ko grem na kliniko, kadar sem v Zagrebu, cenjenega doktorja obiščem, pa spijo. Gesta na kofe, ne? Ja, ne, ja, v Zubarja, ne, v Zubarja, tam sparkiram zraven, ko so parkingi in to je super. In ja, torej v dveh urah pa pol dejansko, ne, pod sedacijo, se pravi je tu anestezijolog, kar je strašno pomembno, ki pred tem človekom tudi opravi temeljit pogovor, ker to so resne stvari. Delajo to tudi, kolikor vem, pri bolnikih, ki imajo sladkorno bolezen, ne, kar je zelo pomemben podatek, po moji oceni. No in potem v dveh urah pa pol je meni dr. Trampoš, se pravi v sedaciji, brez vsake bolečine, jaz sem spal, izdr 18 zob, od tega tri modrostne, vsadil 8 implantantov, se pravi zgoraj, skorno čelu 4, v spodno 4, in to je bilo to, potem pa sem dobil te začasne provizori zobe, o katerih je govoril, ki seveda nimajo trdnostne in te kvalitete, kot imajo ti zobe, ki jih imam zdaj, ne? Ampak z njimi lahko zelo dobro živiš, jaz sem namreč, torej ob 4 popovdne so mene odpeljali v hotel, kjer sem jaz se malo spočil, zvečer pa sem ob 7 v hotelu jedel večerjo. Z temi z novimi zobmi začasnimi, se pravi, vam povem, kaj sem jedel, nikoli ne bom pozabil, ker sem po dolgem času jedel spet z užitkom, mislim, lahko sem nekaj pregrizno. A že? Ja, seveda, normalno, kot da se nič ni zgodilo. Isti dan, ne, sem jedel rižoto z gobami, slaščico, kurjo juhico, tak, super, lepo je bilo. Ja, zjutraj pa pregled, seveda, Doktor Trampoš prakticira to, da po posegu drugo jutro prideš na pregled in potem seveda tudi vsa pripadajoča terapija, se pravi antibiotike, antibolečinske tablete, to človek vse dobi na kliniki, ni potrebno hoditi potem. Zdaj uporabljate po operativnih posegih tudi kisikove terapije, kaj ne da? Apsolutno. Kisik je jedna aktivna substanca kojom vlastite stanice ljudskog organizma kao osnovno hranidbenom tvari hranimo i unapređujemo cijeljenje, znači brže cijela rana, cijela površina operativnog područja cijeli brže i vraća se čovjek brže u normalu. Tako, torej uporabljamo aktivni kisik ravno zaradi tega, da bi dosegli hitrejše cijeljenje in na tašen način tudi zagotovili boljši rezultat kot tašen. Čist konkretno, od odločitve do realizacije, govorimo o kakšnem časovnem obdobju, o kakšnem časovnem okvirju? Ako govorimo o samom ovoga, do kraja rada mislite, do gotovog rada, tako. To nam je otprilike 3 mjeseca, 3, 3,5 mjeseca da, i točno, čovjeku su gotovi zubi.
točno tako. V tem času ni ure brez zob? Ne prakticiramo nikad puštati pacijenta bez zuba, jer to je ono što u stvari oni žele odmah. Žele imati svoju, kako vi kažete, samozavestnost vraćenu. Znači, da ste bez ikakvih poteškoća u svom javnom životu, u svojim socijalnim kontaktima, da možete normalno funkcionirati međuljudski. Torej, gre za to, da je pomembno, da se človek vrne v svoje življenje, da lahko dejansko funkcionira, in to govorimo o 2-3 mesecih celotnega postopka. Ja. Tehnologije, ki jih uporabljate, kajti obiskali smo tudi vašo ordinacijo in smo tudi videli, celo napredni računalniški programi vam pomagajo pri planiranju, kar pomeni, da je še manj možnosti za človeško napako. Apsolutno. Dakle, rengenska diagnostika danas je isto tako uznapredovala, pa možemo govoriti o nekakvim CBCT pretragama koje obavljamo kod nas u klinici. Dakle, na trodimenzionalan način možemo pregledati apsolutno kompletnu čeljusnu kost pacijenta i ustanoviti sa kolikom količinom ili sa kolikim nedostatkom količine kosti ćemo se boriti. Isto tako, u koju kvalitetu kosti se upuštamo. Da li je ona dovoljna za onu prvu stabilnost implantata ili nije dovoljna, ili moramo primijeniti nekakve druge metode, koji izbor implantata ćemo na koncu konca upotrebiti, također ovisi o kvaliteti kosti. Torej, sodobni rentgenski načini oziroma rentgenski posnetki, ki omogočajo, da čeljustne kosti prav tako vidijo na 3D tehnologiji, lahko ugotovijo tudi, kakšna je gostota kosti, kakšne so torej možnosti za fiksacijo, kar govorimo o različnih načinih, lahko tudi na zigomatično kost, in tako se dejansko tudi izbere v celoten način, planira se operacija in se izbere tudi implantant. Več vrst implantantov je, verjetno tudi v materijalih? Materijal je samo isključivo titan. Znači, titanski implantati su današnji, još uvijek današnja stvarnost, rekli bi to tako, iako pokušava se na tržište probiti implantat koji je mješavina cirkona i titana, međutim, još uvijek nije zavladao u većini mišljenja kao nešto veliki napredak. Jel? Titan je seveda tisti, ki se ga uporablja. Seveda so neke odločitve, kar se tiče tudi cirkonija, a vendar v naši kliniki uporabljamo titan. Titan. Wow! Ha? Ja. To je pa to. Absolutno. A ste si mislili v vaši mladosti, da bo kdaj kaj takega možno? Pa robotski sesavci, pa taki zobozdravniki, pa taki mercedezi. Veste kaj, v mladosti sem jaz, pravzaprav, ker sem taka generacija, ko smo imeli grozljivo zobozdravstvo, pa v Sloveniji še zdaj precej slabo, ne? Žal je tako, da v bistvu smo imeli težave z groznimi vrtalnimi stroji, ki niso imeli hlajenja. Torej, v moji mladosti iti k zobozdravniku je bila največja možna katastrofa v življenju in ta strah seveda je ostajal nam do konca. Zato smo mi vsi tudi zgubljali dosti zob, ker ta tehnika in znanje takrat to ni omogočilo. Vi, če ste imeli luknjo na zobu, recimo šestica, sedmica, je bilo treba tako luknjo zvrtati, da je tam šla. Se pravi, vi pozneje nimate več nobenih možnosti z nekimi drugimi, se pravi, plombami prihajati, ni več prostora za čiščenje, zato so nam tudi do zob popipali. Ne? In vsa ta zgodovina zobozdravstva, taka je pač bila tudi danes v naši generaciji, rezultira v izgubi zob. To mi pozabljamo, ne? Da smo bili izjemno slabo oskrbovani. Ne da dežela ni hotela, ampak taka je bila pač nivo znanja. In hvala, da je danes drugače. Najlepša hvala obema. Torej, za zobe je treba poskrbeti na tak ali drugačen način. In evo, vedno več možnosti in priložnosti tudi za tiste, ki ste zobe že izgubili, ki imate težave s kostmi, vse se da. A ni to dobra novica? Sodobna znanost ugotavlja, potrjuje to, kar so ljudje skozi meditacije, modrosti in izkušnje pred tisoč leti že vedeli, kako je okolje zelo pomembno.